Dobrodošli, danas vam pokazujem programček iz Lokoristan. Imenuje se Soluto, neki tko, čekajte, tako vam pokazu ga. Ja, Soluto. Program je še v beta izdaji, ampak to nima veze. Pokaže vam, izračuna vam, koliko časa se vam buta računalnik oziroma Windows, da se vam zloda. Meni se je prej v eni minuti pa 26 sekund. Ampak sem par stvari zelo, tlale sem 13 programov skanslil, tako da se ne bo več zaganjal. Teli so od Windowsa, kjer se morajo nujno zagnati, kjer jih ne moramo zbrisati nikakor. Tele se poznate aplikacije, ki jih lahko zbrišate, jaz sem itak se zbrisal razen, da sem pustil. Tele so pa tiste, ki jih pa tako ne poznate, ampak če jih poznate, je lahko brisati, če ne poznate, ne brisati, ampak te si tako vse poznam in sem jih pusto pržgane, ker jih rabim. Zdaj vam pokazal sem primer, če kakšne ne znate, mislim, da bi jo radi skanslal, date samo pauz in jaz briše iz boota. Ampak jaz ti bom nazajdel, ker samo da je najdem. Evo ga. In dam nazaj v boot in se bo zagnul. No, nekaj časa traja. Oziroma niti ne bom ga bilo, bom kar skansla, si si ga lahko sam zaženem. Bom kar zbrisal ga, tako da ja. Program je zelo dober. Res da je še v beta, ja, to sem že rekel. Zloadate si ga pa iz tele strani soluto.com, downloadate in samo inštalirate in samo en klik oziroma dva klika vas ločita. Date samo, da shranite. Čeprav sem že dal zloado dol, date samo se zaženi. Čeprav že inštalirani bote dal samo agree in se vam program inštalira in potem vas vprašal boot takole pa okončka boot now ali pa boot later, vidite boot now in ko se vam bo zagnal računalnik bo se vam tlele takle zavihak in vam bo štel koliko časa se vam boota računalnik in potem ko sem še zaženete tale program itak se bo sam odprl ali ga pa vi odprete in si lepo preštimate kjere programe se vam zaganjajo in kjeri ne. To je bilo to, no. Za enkrat. Ajmo zdrav.